Pozdravljeni in dobrodošli v oddaji Mladi na razpotju. Nocoj sta naši gosti, gospa Urška Pavlović iz Mladinskega centra Zagorje. Dobrodošla v studiju. In pa gospa Polona Sitar Drnovšek. Lepo pozdravljeni tudi vi. Dobar dan. Ste organizatorka, glavna koordinatorka projekta Spice Up Your Life, ki je potekal v Zagorju, ki so ga bili tudi deležni, so tudi videli sadove njegove naši občani. Pa nam malo pobliže povejte, kdaj se je to začelo, kdaj ste se odločili, da se boste prijavili. Ja, res je. Z Mladinskim centrom Zagorje smo jeseni, lansko leto, pričeli razmišljati oziroma se odločili, da izpeljemo takšen projekt, skupinski projekt Evropske prostovoljne službe, katerega rezultat bodo v Zagorju visoke grede v mestnem okolju, ki bodo na razpolago z Zagorjanom, da bodo za njih skrbeli in potem želi sadove teh gred. To je bil osnovni namen. In seveda, da bodo mladi prostovoljci, ki pridejo v Zagorje, imeli eno močno učno izkušnjo, da bodo se nove stvari naučili, pridobili nove veščine. In kako je potekala sama prijava, kako ste morali iti skozi celoten proces izbire prostovoljcev, partnerjev in tako dalje? Program Erasmus Plus ima zelo jasno postavljena pravila. To je program, ki na tistem delu, ki je za nas aktualen, podpira mladinsko delo in neformalno izobraževanje mladih. Torej, sem spada tudi Evropska prostovoljna služba, ki je poseben mehanizem, ki omogoča mladim, da za krajše obdobje do 2 mesecev ali za daljše obdobje do 1 leta grejo v eno organizacijo v tujini in tam krepijo svoje veščine, pridobivajo novo znanje. Tako da smo se tudi mi odločili, da se bomo kot gostiteljska organizacija, torej Mladinski center Zagorje, poslužili tega mehanizma in smo stopili v stik z organizacijami v tujini, povabili smo organizacije iz Evropske unije in tudi širše, da stopijo k temu našemu projektu in ko smo jih izbrali, smo potem pričeli pripravljati to projektno dokumentacijo in smo se tako torej kot partnerska skupina, ker ti projekti se vedno pripravljajo partnersko, prijavili z pridobitev sredstev. In prostovoljcev je bilo 11? Ja, tako je. Že v začetni fazi smo se odločili za to številko, ker gre za skupinski projekt, skupinsko Evropsko prostovoljno službo. Tako da smo razpisali 11 mest in potem v drugi fazi, ko so bila sredstva že odobrena, ko smo pričeli projekt aktivno pripravljati, zbirati prostovoljce, smo jih potem s pomočjo pošiljajočih organizacij tudi zbrali. In iz katerih držav pa so prišli prostovoljci? Kako so se počutili, kako ste jih namestili, nastanili v Zagorju? Prostovoljci so prihajali iz Finske, Makedonije, Bolgarije, Romunije, pa Turčije. In Makedonije. In bili so nastanjeni v 2 stanovanjih, tako da so živeli skupaj. Eni, ki so prvič živeli stran od družine, pa od maminih razvad. In je bila kar izkušnja. No, za vse se mi je bila kar zanimiva izkušnja. Za ene bolj, za ene menj, pač, ker nekateri so že navajeni, imajo že tudi svoje družine. Ampak ja, so se zelo dobro aklimatizirali v to lokalno okolje in v to, da pač živijo zdaj skupaj in so samostojni. Je bil jezik kakšna ovira? So se dobro znašli tu v okolici? Ja, so se. Ja, tudi so rekli, da nasploh Slovenci in tudi Zagorjani, da smo prijazni, da smo pripravljeni pomagati. Tudi mimo je doči, če so rabili frizerjo, pa so bili tudi tak primeri. So rekli, da nekateri so sicer rekli, da so prvič po osnovni šoli mogli uporabljati angleščino, ampak da ni bilo problemo, da so se počutili prav fajn zaradi tega. En mesec so bivali tukaj. Imeli ste določen urnik narejen za njih? Ja, za ta urnik je bil že naprej pripravljen. Sicer pa smo mogli biti tudi fleksibilni z njim, zato ker je bil od vremena veliko odvisen, sploh kadar smo z visokimi gredami zunaj delali. Tako da je bil določen naprej, ampak smo vse mogli biti fleksibilni in
določene stvari tudi vmes spremeniti. In kako je pravzaprav potekalo, kdaj ste šli v ta, v to delo visokih gred, kdo je sodeloval z vami? Ja, aktivnosti pri Evropski prostovoljni službi so vedno zelo strukturirane. Ne? Čeprav gre za prostovoljno delo, je tukaj primarna učna izkušnja. In je to... In čeprav ne, gre za neformalno učenje, torej učenje skozi delanje, ne, je vseeno zelo strukturirano. Zato smo imeli tudi urnik postavljen zelo natančno. Ne nazadnje morali smo slediti ciljem, ki smo si jih zadali in en mesec je kratko obdobje. Tako da je bilo najprej v začetku, so imeli prostovoljci aktivnosti, skozi katere so spoznali eden drugega, spoznali, kako delujejo kot skupina. Spoznati so morali osebje v mladinskem centru, kaj mladinski center nudi. Ne nazadnje, spoznati so morali Zagorje, kje je zdravstveni dom, kako v zdravstvenem domu, kje je tržnica, kje so trgovine, kje pač dobiš karkoli, ne nazadnje, kje so kake športne površine. To je bil ta uvodni del. Ne? Potem smo pa pričeli z delom. Ja, kar se tiče visokih gred, smo jih najprej sestavili skupaj na prostoru, kjer ima svojo deponijo, tako reče naš vrtnar in mentor na tem področju, Sašo Taškar. Potem smo pa počasi, ko so bile grede sestavljene, jih razvozili in zasadili po izbranih lokacijah. To je bilo eno področje dela, torej visoke grede. Prostovoljci so nekaj časa namenili tudi delu na zeliščnem vrtu Tete Johance v Evroparku, torej pri Društvu za zdravilne rastline Zasavje. Precejšen del svojega časa so preživeli tudi v srednji šoli Zagorje. Tam so na primer z dvema razredoma dijakov naredili eno tako zanimivo delavnico o različnih kulturah, da so torej oni predstavili, s kje prihajajo, kakšna je njihova kulinarika, kakšne so značilnosti in to vse skozi neko tako prijetno interakcijo, skoraj skozi igro in da so imeli tudi dijaki priložnost dati neke svoje kulture. Potem so z dijaki kulinaričnega oddelka oziroma gastronomije tudi kuhali. Prikazali so nekaj njihovih nacionalnih jedi. Potem, kar nas je zelo veselilo, cela ekipa, tudi drugi kolegi iz mladinskega centra, smo bili gostje na poklicnem delu, zaključnem delu poklicne mature oziroma na praktičnem delu poklicne mature, kjer so dijaki gastronomske smeri pripravili, mislim, da program Biseri slovenske kuhinje in predstavili slovensko kulinariko na ta način. Zelo lep dogodek. Sodelovali oziroma delali skupaj so pa tudi s Pumovci, z udeleženci programa Projektno učenje za mlajše odrasle v Zagorju in tudi z njimi so kuhali. Tako da je šlo ves čas za neko tako izmenjavo. Na eni strani značilnosti kulturi, iz katerih udeleženci prihajajo, pa tudi predstavili so, kaj tukaj delajo, kaj je Evropska prostovoljna služba, da so tudi naši Zagorjani to spoznali. Pa so oni sami vedeli, kakšne dejavnosti se bodo tu odvijale? Ste iskali prav takšne, da bodo predstavili skozi hrano svoje? Ja, to je bil en manjši del. Ne? Glavnina so bile pač visoke grede. Tako, ja, tudi ampak izkušnja ja, seveda, zemljo, ja, delom na zemlji. Že ko smo snovali projekt, smo zelo natančno predvideli aktivnosti in ko smo pripravili gradivo, na podlagi katerega smo potem zbirali udeležence, so oni natančno vedeli, kakšen bo program. In tudi namen v Evropski prostovoljni službi je takšen, da se torej mladi odločijo za nek program, na katerem želijo svoje kompetence ukrepiti, ne pa v kateri deželi želijo živeti. Bolj gre za aktivnosti. Pa tudi ne gredo nekam naslepo oziroma v neznano. Ne, vejo.
kaj se bo dogajalo tam? Ne bi smeli, ja. Program Evropske prostovoljne službe je zelo takšen strukturiran, predviden, zelo varen program, v katerem imajo mladi v starosti do 30 let, ne, možnost, da preverjajo svoje interese, svoje želje, morda tudi neko svojo poklicno usmeritev, kaj in imajo tako varno okolje, da preverjajo, kaj želijo v prihodnosti početi. Uh-huh. Pa je bilo kaj stroškov? Imajo oni sami kot prostovoljci kaj stroškov z bivanjem, z nabavo prehrane in tako naprej? Ne, to je že v programu te Evropske unije. Za Evropsko prostovoljno službo je dodeljeno denar pa za žepnino, za bivanje in za prehrano. Samo potne stroške je tako, da pač je določeno na glede na kilometrino oddaljenosti od kraja do kraja, pač znesek, ko ga naj ne bi prekoračil, če pa ga pa je pač na tvojih stroških. Mes med temi dejavnostmi je bil pa tudi prosti čas. Kam ste jih kaj usmerili? Ja, jaz pa še par mojih kolegov iz Mladinskega centra, ko smo tam prostovoljci, smo velikrat za njih organizirali kakšne pohode, ali pa smo se pač dobili popodne, šli na kako kavo. Uh-huh. Res so bili fajna skupina, zelo zabavni, je bilo fajn se družiti z njimi, no, tako da smo jih pelali, šli smo enkrat peš do Kisovca na sladoled pa nazaj, pa tako, ful so bi zadovoljno, tukaj mi je všeč narava, pač to itak večinoma, jaz imam izkušnje, ko pridejo iz drugih držav Slovenije, so vsi navdušeni nad našo naravo, ne, in res tudi mi, mislim, da jo včasih premalo cenimo in smo jih tudi mi hoteli pol, da so veliko narav. Mm-hmm. So bili pa seveda tudi zelo zmatran popovdne, zato ker je čisto razumljiv, ker je to zelo intenzivna zadeva, si nekaj tu in si sam. Dinamičen program je čez dan in se tudi razume, da pa so si vzeli cajt za sebe. Uh-huh. To so v bistvu praktično odrasle osebe, ampak povedali sta, da nekateri so prvič bili tako daleč stran od doma. Je bilo kaj težav, mogoče kakšen klic več domov, kakšna težava pri vključevanju? Meni se ni zdel tak ne, problem. Jaz mislim, da ne, pa tega vsaj niso izrazili. Vsem je bila izjemna ta izkušnja, da so živeli tudi zasebno življenje v enem medkulturnem okolju. Ne? S pripadniki drugih narodnosti, ki so sabo prinesli druge navade in zaradi tega je bilo potrebno se kaj dogovoriti, kdaj sprejemati kakšne kompromise, tako pač kot v življenju je. Zato je to res prostovoljska služba, Evropska prostovoljska služba, res taka 24-urna učna izkušnja. Ni torej, da greš v službo, pa potem prideš domov, pa je tako, kot ti hočeš, ampak tudi doma se je treba učiti, prilagajati, sklepati kompromise. Je pa drugače tudi, če bi v primeru, da ima kdo domo toži ali pa da se ne počel dober, jim je dodeljen mentor, ki v bistvu skrbi za tukaj neko podporo tem človeku, vsakem prostovoljcu, ne, tako da ima vsak svojega mentora, da ni čisto sam, ima neko oporo. Uh-huh. Vsak prostovoljec ima svojega mentorja, ki ni član osebja, torej ne dela z njim, ni njegov koordinator ali šef, če lahko tako rečem, se ukvarja oziroma živi dela s prostovoljcem v tem času, grejo na kavo ali jih mentori tudi kam peljejo na kakšen izlet in je to en tak ventil, kjer se lahko sprosti, posvetuje in tako naprej. In koliko pravzaprav vas je iz Mladinskega centra sodelovalo pri tem projektu, da so bili ali mentori ali pa sodelujoči? Veliko. 12 ljudi. Mm-hmm. Torej mentorjev, članov osebja in tudi prostovoljcev. Tako da še torej malo več, kot je bilo evropskih prostovoljcev. Tako. In v tem mesecu so se gotovo spletle tako ali drugače tesne vezi prijateljske. Kako pa je bilo potem, ko se je bližalo koncu, ko so morali se posloviti? Ja, jaz sem se že poslovila od njih že par dni prej, ker sem šla na eno drugo izmenjavo prek istega programa Erasmus Plus v Romunijo, kjer sem spoznala nekoga s Turčije, ki pozna drugo osebo s Turčije, ki je bil pri nas na tem programu, tako da svet je res smehen. Zelo.
Ampak ja, tako da meni je bilo, meni je šele poj kasneje prišel za mano, da so res zdaj šli in pa, ko sem prišla domov z Romunije, bo kar prazen, kar nam ga ni bilo, tako se navadiš se, no. Res so bili tudi fajna skupina, zelo smo se razumeli in kar neenkrat ni nečesa, ker si se navadil v enem mesti, tako da jaz jih zelo pogrešam, no. Jaz, ko sem morda malo starejša, pa malo bolj izkušena, pa imam že kar precej takih zgodb za sabo, bi rekla, da je en mesec pač tak medeni mesec, honeymoon. In imeli smo tudi srečo, da smo imeli res take prostovoljce, kar precej zrele osebnosti in ni v kratkem času, niso eskalirali kakšni problemi. Do tega potem pride čez dalj časa, ko ljudje več časa živijo skupaj. Tako da je bilo to res en tak medeni mesec in ko se je bližal konec za nas, ki smo delali, je se tudi bližalo precejšnje olajšanje, ker je bil to res taka intenzivna izkušnja, ki je vzela celega človeka za en mesec. Prostovoljci pa tudi so to sprejeli kot del aktivnosti, vsaka stvar gre enkrat k koncu in so nam za zaključek pripravili tako zelo prijetno poslovilno srečanje, kjer so nam pripravili nek program, tudi hrano in za vsakega eno tako pozornost in je bilo res lepo. Mm-hmm. Ampak vseeno, nek trajen spomin za njimi je pa vseeno delo njihovih rok, ja. Visoke grede ostanejo v občini, kdo bo skrbel za njih? Ja, vsakič, ko grem, najbližje mojemu domu je visoka greda nasprot gostilne Ašič in pokukam, aha, kako so že zelišča zrasla, ali pa tisto v parku tudi bežno vidim in nekak mi je toplo pri srcu, ker mislim, da smo vnesli res en lep element v Zagorje. Tudi na tem področju smo veseli, ker smo naleteli na pripravljenost pri organizacijah, ki bodo za te grede skrbele. Torej, na tistih mestih, kjer so grede poleg šol, vrtcev, torej institucij ali VDC-ja, ne, tam na primer smo imeli otvoritev visokih gred, so prijazno pri tem sodelovali vsi VDC-jevci. Torej, tam bodo te organizacije in institucije skrbele za te grede. Na tistih javnih mestih, kot so igrišča ali park, smo se pa dogovorili s posameznimi društvi, tudi na dveh mestih s posamezniki, da bodo skrbeli za te grede v prihodnjih sezonah, da bodo ohranjene, da bodo stvari lepo rastle v veselje Zagorjanov. In kakšen je nek globi pomen teh visokih gred pri vrtcih, šolah? Vemo, da je tudi zelo dober vzgojni pogled na to, kako rastline rase, kako se skrbi za njih. Kako pa nasploh na drugih lokacijah? Ja, res je. Tudi mnogi prostovoljci, ki so grede postavljali, so imeli prvič v rokah orodje. Ali so prvič delali zemljo, prvič imeli v rokah sadiko. Ne? In to je tista učna izkušnja, o kateri sem prej govorila. Ravno tako pri šolah in vrtcih, v zadnjem času šole in vrtci veliko pozornosti posvečajo vzgoji otrok in mladih, ne, tudi pri srednji šoli Zagorje je taka greda, torej te vzgoji, da je pomembno, da znamo tudi sami svojo hrano pridelati in da otroci vedo, s kje pride hrana, da se ne znajde kar tako na policah supermarketa, je to ta vzgojni moment. Ne. Seveda, Zagorje je zelo zeleno mesto in imamo večina naselij je tam po obronkih hribov, kjer je dovolj prostora tudi za vrtove, ampak za tiste prebivalce, ki pa živijo v blokih, ki nimajo svojega vrta, je pa to tudi ta moment, da omogoča stik z zemljo, čeprav je majhna zaplata zemlje, ampak je. Torej, bi bil smisel, da se teh visokih gred naredi še več? Moje mnenje je ja. Morda bo tudi kaka druga civilna iniciativa na tem področju zrasla. Jaz sem že našla eno v Zagorju, kmalo potem, ko smo mi končali z našim projektom, na neki zelenici, en tak zaboj, na katerem piše Matejin vrtiček z otroškimi črkami, noter so ene rožice posajene in to je tisto, kar je res krasno. Torej, ta inicijativa in izkazana želja po stiku z zemljo. Uh-huh.
Ta projekt je bil v sklopu Erasmus Plus. Ja. Kako je pravzaprav, vi ste omenili, da ste bili v Romuniji, kako se nekdo odloči za vključitev v ta projekt? Erasmus Plus je program, ki ima veliko akcij pa ukrepov, na kjer se lahko prijaviš. Ni samo Evropska prostovoljna služba, so tudi mladinske izmenjave, tako kot sem bil v Romuniji, so treningi, usposabljanja za mladinske delavce. So tudi kakor pripravništva, job shadowing, ki ga šla kao v drugo državo delati na področju dela, ki ga že upravljaš v Sloveniji, na učno izkušnjo, kako je tam na istem področju delati, ali pa če te nekdo prekvalificira na drugo delovno mesto, da greš v drugo državo probati najprej to delovno mesto. Zelo velik program zajema program Erasmus Plus, kamor se lahko mladi vključijo. Je pa v bistvu tako, da so vsi vabljeni na mladinski center, da pridejo, tam imamo ljudi, ki so tudi usposabljeni za nekatere področje Erasmus Plusa in se lahko skupaj usedemo, pogovorimo o tem. Je pa vedno, veliko je pač dela v tujini, mislim dela pač prostovoljstva v tujini in učenja na medkulturen način in spoznavanje druge kulture skozi to, da pač greš izven svojega sobe, udobja, kjer vse poznaš, pa ti je vse znano, pa ti greš včas kaj na živce, ker vse v Zagorju tudi poznaš, pa vsi poznajo tebe, pa to in je tudi taka osvežitev. Ja, osvežitev, pa tudi drugače pa gledaš na cel ta okolje okrog sebe, ki priješ nazaj in se mi zdi, da so to ful fajne zadeve, ki bi se jih mogli čim več ljudi vključiti. In med letom poteka več teh projektov oziroma programov, zato je dobro, če spremljajo in vaše novice, vašo spletno stran morda malo poklikajo, kdaj se lahko kaj prijavijo? Ja, na spletni strani mladinskega centra smo zelo žurni s tem, kdaj je kakaj izmenjava, da mi pošiljamo v tujino. Imamo pa tudi v Sloveniji pri nas izmenjave, kjer se tudi lahko Slovenci odločijo, da sodelujejo. Zdaj v juliju imamo eno izmenjavo, pri nas v Zagorju mladinsko, eno tedensko, kjer so vabeni tudi Zagorjani, da se udeležijo. Kdaj pa sprejemate prijave? Zdaj pa žal, ne vem, če točnega roka, ampak sem videl do konca tedna tega. No, bojo pregledali malo na spletno stran. Drugače pa, kaj imate v mladinskem centru še v načrtu, takole v krajši prihodnosti? Ja, mednarodne aktivnosti so vedno tiste, vsaj po naših izkušnjah, ki dajo en tak zalet. In gotov se bo tudi iz teh stikov, ki smo jih zdaj spletli, porodilo nekaj novega. Trenutno so vse moči precej usmerjene v pripravo te izmenjave, pa tudi v pripravo drugih poletnih aktivnosti. In torej so vsi vabljeni, da spremljajo, kaj se dogaja. Kako dolga bo ta izmenjava? Je pa 8-dnevna. 8-dnevna. Lahko je tudi daljša, torej prostovoljci tu v Spice Up Your Life so bili en mesec. Kako dolge pa so še lahko te izmenjave? Ja, prostovoljci so bili tukaj v resnici na kratkoročni službi, medtem ko izmenjave, ki so nek drug program, so vedno krajše, kakšen teden, 10 dni. In se pravi, vseeno pa so to večinoma večstranske izmenjave, lahko so 2 ali večstranske, so pa krajše kot prostovoljska služba, ja. In za koliko prostovoljcev bi bilo mest, če se prijavijo? Urška bo povedala, je glavna pri tej izmenjavi. Ja, pri tej izmenjavi z vsake države prihaja po 5 udeležencev. Eden je vodja skupine oziroma svoje države plus 4 udeleženci. Tako da je 5 na državo. Tudi Slovenija ima 5 udeležencev. Torej bo kar lepo število celotno, ne? Ja, 25 bo vseh udeležencev, tako da 5 držav sodeluje. Taka prijetna skupina. Ja, ja. Ker pa smo tukaj v našem okolju, je seveda vedno priložnost za sodelovanje pri takih aktivnostih, tudi izven te številke 5, za pomoč na različnih področjih, morda tudi sem na družabnem, ne? Ja, res je. Vedno se lahko pomoč, ja. So možnosti odprte, ja. Tako, torej, če se oglasi pri vas, bo gotovo našel kakšno aktivnost, kakšno informacijo o tem. Vsekakor. Jaz se vam najlepše zahvaljujem za te informacije. Želim vam veliko uspeha pri julijskem in pa tudi pri nadaljnih projektih.
Hvala lepa za obisk v našem studiu. Hvala vam. Hvala. Vam, drage gledalke in gledalci, pa hvala lepa za pozornost in nasvidenje.